Dobro večer in lepo pozdravljeni, drage gledalke, cenjeni gledalci in hvala, ker ste z nami. Začenja se osrednja informativna oddaja dneva, sobotni VTV magazin. Vabljeni k ogledu in v našo družbo. Pri Lipi samostojnosti v Velenju je bila v četrtek proslava ob dnevu državnosti. 25. junija Slovenija praznuje dan državnosti. To je slovenski državni praznik, na katerega Slovenija obeležuje spomin na 25. junij leta 1991, ko je formalno postala neodvisna. Ob dnevu državnosti se mi zdi zelo pomembno, da seveda izpostavimo to, da živimo v mali državi, ampak zelo bogati državi. Tako družbeno kot tudi naravno bogatstvo, ki ga imamo, se ga včasih premalokrat zavedamo in se mi zdi, da smo včasih ali pa mnogokrat preveč kritični pravzaprav sami do sebe in da moramo predvsem paziti na to, da ohranjamo kulturo dialoga in da ohranjamo neke vrednote, ki so v današnjem času izjemnega pomena. To so vrednote, ki seveda povezujejo ljudi, ki jih na nek način delajo optimistične, delajo prijazne in da poskušamo oblikovati takšno družbeno miselnost, ki bo seveda dala tudi mladim zelo jasen signal, da so odrasli tisti ali pa da smo odrasli tisti, ki smo seveda njihovi privrženci, ki ustvarjamo sedanjost za vse generacije in prihodnost pravzaprav za naslednjo generacijo. In ta povezanost mislim, da je ključen izziv naše družbe, kajti Slovenija ima pravzaprav vse, kar si želi, če bomo pa enotni, pa mislim, da lahko tudi vse te stvari, ki smo jih danes priča, samo še presežemo. Osrednja občinska slovesnost ob dnevu državnosti v mestni občini Velenje je bila, kot vsako leto v primeru lepega vremena, pri Lipi samostojnosti. Slavnostni govornik o praznovanju 33-letnice države je bil minister za kohezijo in regionalni razvoj Republike Slovenije dr. Aleksander Jevšek. V svojem govoru je izpostavil. Je potrebno ohraniti vrednote osamosvojitvene vojne, ne pozabiti na tiste, ki so izgubili življenja za to, da smo danes samostojna, svobodna, demokratična država in da je potrebno to početi ne samo v času praznika, ampak vsak dan. Potrebno je to spoznanje in pa ta zgodovinska dejstva prenašati na mlade generacije, kajti mir ni samoumeven. To vidimo v Evropi, v Ukrajini, to vidimo tudi v Gazi, kaj se dogaja in mislim, da je mir tisto, kar je osnova, da se bomo lahko razvijali in živeli mi in generacije za nami. Še posebej je minister izpostavil dobro sodelovanje z mestno občino Velenje. Poseben položaj je pravzaprav v slovenskem prostoru tudi zaradi tega, ker je skupaj z ostalimi mesti z pripadniki teritorialne obrambe in pa milice v tistih časih obranilo samostojnost in pa neodvisnost naše države. Poleg tega pa ima posebno mesto tudi zaradi tega, ker je deležno v tem trenutku v kontekstu evropskega, torej prehoda na brezoglično družbo, posebnih evropskih sredstev in to iz sklada za pravični prehod. Sredstva v višini 174 milijonov evrov plus ostala evropska sredstva iz celostnih teritorialnih naložb in zaradi tega tudi sem jaz osebno pogosto krat skupaj s svojimi sodelavci obiskovalec Velenja in velenčani obiskovalci našega ministrstva, ker želimo dejansko z postopnim ukinjenjem premogovništva v regiji ustvariti kakovostna nova delovna mesta za kakovostno življenje Velenčak in Velenčanov. Kulturni program so tokrat pripravili dijaki in profesori gimnazije Šolskega centra Velenje. Župan občine Dravograd Anton Preksovec je pred občinskim praznikom, ki ga obeležujejo 3. julija, v parku pred dvorcem Bukovje pripravil tiskovno konferenco, na kateri je skupaj sodelavci predstavil pestro dogajanje.
Praznovanje občinskega praznika je v Dravogradu vselej zanimivo, zato poskrbi veliko najrazličnejših prireditev, ki potekajo po znamko Traberkfest in pa druge prireditve v okviru občinskega praznika. Tudi letos bo dogajanje skupaj trajalo kar 3 tedne. Jaz verjamem, da je program dobro zastavljen, pestro zastavljen, tudi naš Traberkfest je kar uspešen, tudi v nadaljevanju, se pravi v jesenskem delu, bodo se odvijale prireditve, ki verjamem, da bodo pritegnile širši krog ljudi iz Koroške. Jaz lahko povem to, da sem zelo zadovoljen, da smo z prihodom novega župana tudi veliko več namenili za te dogodke, ki naj bi bili širšega značaja, vsaj za Koroško regijo. Predvsem pa smo s pomočjo župana lahko povečali budžet za te prireditve. Mi smo v letošnjem letu upeljali znamko oziroma značko Traberkfest, pod katero združujemo vse večje odmevnejše dogodke. Prvih 5 je že za nami, zdaj pa bodo te prireditve dosegle vrhunec v prvem julijskem vikendu. In kot smo že rekli, toliko dogodkov imamo v zadnjih letih, da jih je kar težko strniti samo v en vikend, zato bomo tudi letos praznovali kar 3 tedne. V poletje bomo tudi letos vstopili s Pihalnim orkestrom Šentjanž, ki bo z gostom Tilno Martačem 23. junija obeležil tudi Dan državnosti. Lansko okresno noč je sicer odplaknil dež, držimo pesti, da bo letos 24. junija kaj bolje, ko se nam bo na grajski bajti predstavila skupina Noreja, ki keltsko tradicijo spaja slovensko ljudsko glasbo. Naše kleklarice vas vabijo 23. junija na obeležitev svetovnega dneva kleklanja in druženje tukaj v parku dvorca Bukovje, naši likovniki pa 29. junija na dan odprtih vrat pred cerkev svetega Vida. No, vmes imamo še precej manjših, a nič manj pomembnih prireditev, odprtja, razstav pa koncerti tukaj v dvorcu Bukovje, tradicionalni pohod na Košenjak, krajevne skupnosti pa vas skozi ves junij že vabijo in vas še bodo vabile na srečanja krajanov s pestrim spremljevalnim programom in še kakšnim dodatnim dogodkom. Kot že rečeno, se nam pa vrhunec dogajanja letos obeta od srede 3. julija do sobote 6. julija. V sredo začenjamo praznovanje občinskega praznika s slavnostno sejo občinskega sveta v dvorcu Bukovje, kjer bodo najzaslužnejšim podeljeni zlati grbi, občinske nagrade in priznanja. Dogajanje pa se bo zvečer preselilo na prireditveni prostor Lukna, kjer bo poseben koncert domačina Dejana Vivoda ob izdaji njegovega glasbenega prvenca. Tudi letos nadaljujemo tradicijo, da dogajanje občinskega praznika razširimo še za en dan. Lani smo tako navdušili oboževalce roka. Letos pa bo dogajanje z bonus dnevom postreglo v četrtek, 4. julija, ko bo poudarek na moderni narodno-zabavni glasbi, kjer boste lahko uživali v živahnih ritmih polkaholikov in trenutno ene najpopularnejših skupin Fehtarji. Na rok Dravogradu bodo 5. julija za mlade in mlade po srcu nastopili Juicy Pussy, Koala Voice in Tabu. Zadnji dan praznovanja pa bomo, torej 6. julija, popoldne v cerkvi svetega Vida priča že 16. festivalu malih inštrumentalnih sestavov. Zvečer pa zaključimo v Lukni zabavo za vse generacije. Za njo bodo poskrbeli Tanja Žagar, Kingstoni ter trubači iz Slovenije. Naj dodamo, da je vstop na vse prireditve prost, razen na festival Suha Dravograd in bonus dan Polkaholiki in Fehtarji. Center za pravični prehod Saša regije je v četrtek v Vili Bianki pripravil predstavitev kolektivne znamke, ki bo povezovala vse sodelujoče v procesih tranzicije Saša premogovne regije. Savinsko-Šaleška regija je kot ena od 2 premogovnih regij v Sloveniji v procesu tranzicije iz premogovne v zeleno regijo. Za uspešen in predvsem pravičen prehod, v katerem nihče ne sme biti spregledan, je regija upravičena do sredstev iz Evropskega mehanizma za pravični prehod oziroma sklada za pravični prehod. V skladu je za Sašo regijo predvidenih 174 milijonov evrov. Prvič doslej je izvajanje tehnične pomoči prenešeno na regijsko raven, zagotavljajo Center za pravični prehod, ki deluje v okviru razvojne agencije Savinsko-Šaleške regije. Center za pravični prehod predstavlja tako imenovano tehnično pomoč skladu za pravični prehod, ki je namenjen v Sloveniji 2 regijama, Savinsko-Šaleški in Zasavski. In naše naloge so tako povezane potem z informiranjem o samih procesih, o razpisih, z mreženjem, povezovanjem partnerjev, z pomočjo v bistvu prijaviteljem projektov, se pravi od ideje do projekta, da so uspešni. Izvajali bomo tudi izobraževanje in usposabljanje za bolj uspešen pravični prehod in pa različne študije in analize.
Center za pravični prehod pa je oblikoval tudi novo kolektivno znamko pravičnega prehoda z geslom Nova smer naprej. Se pravi, to ni znamka ne centra, ne znamka razvojne agencije, pod okriljem katere center deluje, ampak gre za neko znamko celotne regije. Se pravi, pričakujemo, želimo si, da bi ta znamka povezala vse partnerje in deležnike. Se pravi, vsak, ki bo delal karkoli na pravičnem prehodu, mu je ta znamka na voljo in je v bistvu eden izmed instrumentov, da bomo še bolj povezani, bolj prepoznavni na vzven in na znoter. Smer je torej določena. Ja, smer gre predvsem iz premoga v nove dejavnosti, različne dejavnosti, pestre. Naša naloga je, da ta prehod v bistvu, mislim, naloga cele regije, ne, se pravi, da ta prehod ne bo povzročil nekih večjih socioekonomskih razmer, da ohranjamo visoko kakovost življenja, ki jo imamo že danes, sodelujemo in se razvijamo naprej. Za sredstva iz sklada za pravični prehod so za Saša regijo že objavljeni razpisi za inkubatorje, poslovne cone in gospodarstvo. Pa je gospodarstvo pripravljeno na nove zelene projekte? Ja, so. Ideje obstajajo. Gospodarstvo je zelo, zelo, zelo čakalo ta razpis, ki se je napovedoval kar dolgo, tako da verjamemo, da nam bo vsem skupaj uspelo. Pravični prehod je sicer program, s katerim bo v Saša regiji prestrukturirano gospodarstvo, ki bo zagotovilo nova delovna mesta z višjo dodano vrednostjo in tako omogočilo delo in življenje v regiji. Izvedena bo trajnostna preobrazba energetike in daljinskega ogrevanja v Šaleški dolini, zagotovljena socialna varnost zaposlenim v premogovništvu in energetiki ter poskrbljeno za sanacijo degradiranih območij, ki bodo omogočala nadaljni prostorski razvoj in kakovostno naravno ter bivalno okolje. Aktivnosti Centra za pravični prehod Saša pa so v celoti financirane iz sredstev tehnične pomoči sklada za pravični prehod. V Vili Majer Šoštanj je v sredo potekala razprava o viziji, ciljih in izzivih prometa v občini Šoštanj. Razprava je potekala v sklopu priprave občinske celostne prometne strategije v občini Šoštanj. Predstavili smo proces priprave občinske prometne strategije, ki se začenja zdaj s tem mesecem in se bo izvajala pripravila do sredine februarja. Veljala bo naslednjih 7 let in bo osnova za sredstva, za pridobivanje sredstev za izvajanje ukrepov. Na razpravi so predstavili namen in cilj občinskih celostnih prometnih strategij in dosežke, pa tudi še neizvedene ukrepe celostne prometne strategije občine Šoštanj iz leta 2017. Tukaj smo vključili veliko deležnikov in bomo končno dobili, bom rekla, neko realno situacijo, ki jo mogoče v preteklosti ni bilo ali pa nismo bili dovolj pozorni in bomo strmeli k tem, da čim prej pristopimo k reševanju teh, bom rekla, težavic, ali težav in s tem izboljšamo kakovost življenja v mestu. Mogoče najbolj so izpostavili ravno to novo državno kolesarsko povezavo, ki še vedno ni v celoti, bom rekla, zaključena. Tukaj so izpostavili kar nekaj, bom rekla, pomankljivosti, kar je dobrodošlo in seveda bomo to poročali naprej. Potem pa, bom rekla, te manjše zadeve v mesto, ki so, bom rekla, že bile večkrat opozorjene oziroma v zadnjem času opozorjene in danes še enkrat, tako da v bistvu pomoč zelo velika nam pri delu v prihodnje. Sledila je predstavitev osnutka vizije in ciljev nove občinske celostne prometne strategije. Zdaj bomo mi v bistvu zbrali vse te informacije. Občani bodo imeli možnost tudi na se pravi izpolnjevanje ankete in pa grafičnih vnosov, njihovih izzivov, težav in predvidenih in pač ukrepov. Zdaj bomo potem zbrali te ukrepe in pripravili sam dokument, s katerim se bomo spet v bistvu naprej šli v posvet z javnostjo in na to sprejetje strategije. Udeleženci so v razpravi opredelili poglavitne izzive pri zagotavljanju dostopnosti in trajnostne mobilnosti za vse vrste prometnih udeležencev. Pogovarjali smo se o načrtovanju za prometno varnost Šoštanja. Izpostavila bi zdaj iz našega stališča, iz stališča šole, da se uredijo prometne povezave predvsem za pešce in kolesarje, se pravi tam, kjer te poti so možne, naprimer v Lokovico peš poti, kolesarska steza v Lokovico jo tudi ni, potem do Florjana, Raven, podobno, torej do teh okoliških krajev, ker bi to usmerilo naše učence, da bi lažje hodili peš domov pa v šolo in bi se s tem tudi lahko zmanjšali prevozi.
Ja, na tej strategiji smo se dotaknili malo tega, kar so delali v preteklosti oziroma kaj bi še naj delali v prihodnosti. Ne? In podali smo pa tudi naše informacije, jaz predvsem izpostavil seveda našo krajevno skupnost Lekovica, kateri so tisti najbolj pereči problemi, ki so res nekako vlečejo že precej časa in nekako, če lahko tudi tukaj omenim, ne, smo razdeljeni s to glavno cesto, ki nas deli, nimamo pa neke povezave, ki bi nas povezovala, se pravi neke pešpoti, kolesarske steze, vse to nas je nekako zaobšlo in smo, ne moremo se podružiti, kot bi se želeli. Otroci ne morejo na igrišče, ne vem, mogoče kakšni, tudi ko so v penziji, se ne morejo sprehajati za cesto, ne morejo iti z enega konca na drug konca, tako da, ja, tu želimo precej narediti, no, in to res pritiskamo tako na občino, kot tudi na državnem nivoju, tako da jaz upam, da se bo kratkem kaj spremenilo na tem področju. Stvo neke vrste pobudo krajanov, občanov Šoštanja o prometni ureditvi. Jaz pozdravljam to strategijo, da se te zadeve prenavljajo. Imamo mnogo dobrih poti, sigurno pa niso vse idealno urejene in v prihodnje računamo na to, da bodo otroci hodili v vrtec, v šolo, na športne aktivnosti, po varnih poteh in po varnih kolesarskih stezah. Krajani so veliko povedali, kaj si želijo, kakšne ceste bi imeli oziroma pločniki, kolesarske steze, ki so težave, ki bi radarji bili. Dobro to slišati, ne? In če bojo na tem delali naprej, gradili, to se pravi, kako hojo uravnavati, kako kolesarjenje uravnavati, potem splošni promet. Strategijo bodo pripomogli k krepitvi zdravja, socialne vključenosti, konkurenčnosti gospodarstva, varstva okolja in kakovosti življenja v občini Šoštanj. Na Krekovem trgu v Celju so odprli svetovalno pisarno in Borzenovo kontaktno točko za spodbujanje rabe obnovljivih virov energije. V pisarni bodo na voljo vse potrebne informacije za okoljske investicije, na nje pa se lahko obrnejo tako fizične osebe kot predstavniki gospodarskih ali javnih služb. V Celju od torka deluje svetovalna točka in kontaktna pisarna, v kateri so svetovalci Borzena in Ekosklada na voljo za svetovanje pri koriščenju subvencij za obnovljive vire energije. V ta namen bodo v Borzenu v naslednjih letih namenili predvidoma 271 milijonov evrov za obnovljive vire energije in 17 milijonov za trajnostno mobilnost. Podjetje Borzen je bilo ustanovljeno leta 2001, ima dve glavni temeljni dejavnosti. Prva je pač operater trga z električno energijo, drugo je pa področje podnebnih in okoljskih mehanizmov. To je, bom rekel, je, tukaj noter spada tudi služba centra za podpore, kjer se podeljujejo vse te subvencije oziroma investicijske spodbude. Sam namen kontaktne točke prihaja iz evropske direktive. Da vse države članice so to mogle ustanoviti v svojih državah. Tukaj se to nalogo Slovenije dobilo podjetje Borzen. In tukaj je namen te kontaktne točke, bom rekel, je pospešiti investicije v OVE z svetovanji in sicer pri teh upravnih postopkih. Vemo, da tukaj ti postopki, bom rekel, na teh inštitucijah stojijo in pa pomoč pri podeljevanju, bom rekel, pravilnih subvencij. Jaz sem vesel, da se je Borzen odločil svojo kontaktno točko odpreti tudi v Celju. Združujemo jo z lokacijo, kjer že deluje Ekoskladova svetovalna pisarna za mesto, pa to vsekakor pomeni pomemben korak pri ozaveščanju tako občanov kot gospodarstva o številnih priložnostih, ki jih nudita obe podjetji oziroma organizaciji pri financiranju projektov vezanih na trajnostni zeleni prehod, pri financiranju investicij v področju obnovljivih virov energije, ki so vsekakor danes ljudem in podjetjem zelo pomembni. Država nas spodbuja z izdatnimi finančnimi sredstvi k gradnji sončnih elektrarn, k trajnostni mobilnosti, k posodobitvi energetskih sistemov in vsekakor je zelo pomembno tudi v lokalnem okolju imeti možnost dostopa do informacij, neposrednih nasvetov za vse, ki se v ta trg vključujejo in pričakujem, da bo mesto Celju, ki je sicer na tem področju, lahko rečem, zelo uspešno, predvsem gospodarstvo, dosega tu res odlične rezultate, še prineslo dodaten zagon in pospešek pri projektih zelenega prehoda in energetske transformacije.
Po Sloveniji je trenutno odprtih 16 svetovalnih pisarn. V vseh večjih krajih, kot so Ljubljana, Maribor, Celje, zdaj to mrežo širimo še regionalno po celotni Sloveniji, tako da mislim, da v roku enega meseca bo tukaj zaživelo cirka 30 svetovalnih pisarn. Te svetovalne, tukaj se pač kako delujejo, treba se je, tukaj so usposobljeni svetovalci, jih je cirka 50 in tukaj se pač fizične ali pravne osebe se naročijo, bom rekel, na to svetovalno uro z svetovalcem, na to se na lokaciji, bom rekel, dobita in izvedeta to svetovanje. Celje se je kot mesto zavezalo k pravičnemu trajnostnemu razvoju, zelo aktivni so tudi na področju trajnostne mobilnosti. Celje si v zadnjih letih prizadeva okrepiti steber trajnostne mobilnosti na način, da bo ta prijazna občanom in hkrati tudi vplivala na okoljski vtis, ki ga kot mesto in ljudje, ki v njem živimo, puščamo. Z storitvami kolesca, celebusa in pa centralke imamo postavljene dobre temelje, trenutno pa se ukvarjamo s tem, kako ta sistem nadgrajevati, razvijati. V preteklih dneh smo oddali tudi prijavo na razpis za sofinanciranje nakupa novih avtobusov, ki bodo odslej električni in verjamem, da bomo v prihodnje uspešni tudi pri nadgradni flote celebusa, ki bo omogočila še boljšo dostopnost do občanov in seveda za občane. Trenutno poteka priprava sklopa objektov, ki so primerni za energetsko sanacijo. Celjski dom je bil na tak način saniran v pogodbeništvu oziroma z javno-zasebnem partnerstvu z javnim podjetjem Energetika in v prihodnje želimo izvesti še nekaj takih adaptacij. Trenutno delamo tudi na umestitvi sončnih elektrarn na strehe javnih objektov, kjer smo skupaj z nekaterimi občinami iz regije pripravili en nabor objektov, ki jih bomo v naslednjih dveh letih tudi opremili s tem virom pridobivanja energije in samo za območje mestne občine Celje. Računamo po izgradnji teh sončnih elektrarn na naših šolah, zdravstvenem domu, športnih objektih nekje do 200 tisoč evrov letnega prihranka v proračunu pri stroških energije. Inštitut za napredne aplikacije Zavoda Next Distance iz Žalca je skupaj z Inštitutom Jožef Štefan ter strateškim razvojno-inovacijskim partnerstvom Pametna mesta in skupnosti v sredo v Democentru v Novem Celju pripravil poslovni forum. Na forumu so razpravljali o naprednih rešitvah za digitalni in zeleni prehod na področju energetske oskrbe. Zanesljiva, zadostna in cenovno sprejemljiva energetska oskrba je za skupnosti v zadnjem obdobju vse večji izziv. Z njimi se ukvarja tudi Zavod Next Distance, ki je organiziral dobro obiskan poslovni forum z namenom poglobljene obravnave celovitih rešitev na področju energetske oskrbe, z glavnim ciljem predstaviti ključne izzive v energetiki in energetski oskrbi ter praktične rešitve prenosa novih tehnologij v prakso. Tokrat so na forum povabili predstavnike občin, komunalnih in drugih javnih podjetij, ministrstev ter podjetij, ki lahko določene rešitve prenesejo v prakso. Sveda, nekatere tehnologije se še tudi razvija in vedno se bodo, vendar ključni izziv naš pa je, da povezujemo te posamične rešitve v celoto. Tako na področju tehnologij, kot tudi digitalizacije, saj vemo, da na kratek, tudi predvsem pa na dolgi rok, so edini učinkoviti sistemi, morajo biti povezani, upravljati morajo prave podatke in na ta način so lahko na kraju tudi cene za potrošnika, če govorimo o daljinskih sistemih ogrevanja in hlajenja, tiste, ki bodo primerne, cenovno in stroškovno tudi pričakovane in ta prave, da tako rečem. Projekti v energetiki običajno zahtevajo več časa za izvedbo. Tisto, kar je naš cilj, imperativ je, da se predvsem ukvarjamo z obnovljivimi viri energije, ki pravzaprav s temi bomo tudi dosegli razogličenje, vse cilje, ki smo se jih tudi postavili. Jaz osebno verjamem, da bo na daljinskih sistemih potrebno v bodoče se zelo intenzivno ukvarjati z razpršenimi viri, kar pomeni torej z biomaso,
z zelenim vodikom, s toplotnimi črpalkami, z vetrom in tako naprej, ker mislimo, da je razpršeni viri nam bodo zagotovili na vse zadnje tudi zanesljivost. Tudi v energetiki nas torej čaka velika preobrazba, tako z vidika tehnologij kot digitalizacije. Med predstavljenimi primeri na forumu je bil primer uplinjanja organskih odpadkov, pri čemer ne gre za sežig, tako pridobljen plin pa ima zelo velik odstotek vodika. Zavisi od kojeg materijala, mi imamo od 40-70% čistog vodika koji možemo izdavajati iz toga plina. Prema tome, taj sustav koji radi pod potlakom, znači mi ubacimo materijale u jedan reaktor, tu se oni termički obrađuju, ali nema gorenja. Znači grijemo ih sa električnom strujom iz vanja, oni u vakumu ne razvijaju nikakav dim, oni se jednostavno dolaze do molekularnog pretvorbe gdje se razvija u plinsku komponentu materijal. Sam proces, kao što sam rekao, ne stvara nikakvo onečišćenje u okolini. Plinove koje dobijemo dalje razvijamo i stavljamo u poseban sustav čišćenja, pranja i kontrole i onda gotove plinove sad prema potrebi, da li ih koristimo kao energent pa ga čitav možemo koristiti u toplinskoj obradi ili trebamo vodik pa kao vodik sam po sebi izdvajamo van. Jako je važno znati da mi sad za sve onaj otpad koji je nerecikliran, koji se odlaže na odlagališta, mi od tog otpada možemo po jednoj toni otpada dobiti negdje oko 1000 kubičnih metara gorivog plina. Znači, neprihvatljivo je da mi taj organske materijale, da ne kažem smeće, odlažemo. To treba iskoristiti jer nam je to veliki energent. In kakšne so ugotovitve foruma? Vsa strokovna javnost je ugotovila, da tam, kjer so strnjena naselja, da zagotovo so najboljše rešitve centralni daljinski sistemi, tako ogrevanje kot tudi hlajenja. Seveda, to je eden izmed pomembnih zaključkov, na drugi strani pa je treba zaradi zanesljivosti oskrbe in prave cenovne konkurenčnosti te vire razpršiti, torej na nove obnovljive vire energije. Tam, kjer pa gre za redkeje poseljena področja, kjer centralni sistemi niso, tam je treba pa stvari načrtovati malo drugače, tudi z vidika načrtovanja omrežij. In zato je tudi danes smo pritegnili k sodelovanju Eles, ki je pomemben igralec pri načrtovanju takšnih omrežij in seveda tudi drugih prestrukturiranj zelo pomembni. Smo ga zato povabili k sodelovanju. Današnja konferenca je obravnavala problematiko skupnostnih energetskih rešitev, ki so neka alternativa današnjemu zelo močnemu trendu individualizacije. To pomeni energetske sisteme oziroma energetske rešitve lahko gradimo na individualni ravni. To je domača fotovoltaika, domači električen avtomobil, toplotna črpalka. Ampak ko se štejemo posameznika na ravni države, ugotovimo, da morda take rešitve skupaj ne dajo optimalnih rezultatov. In potem pridejo na vrsto skupnostne rešitve. To pomeni sistemi, energetski sistemi. In današnja konferenca je skušala odgovoriti na vprašanje, kaj nam kot Slovence manjka, da se ta veja energetike ne razvija bolj intenzivno. To pomeni, kako bi bilo treba ne samo v Žalcu, v Celju, v Velenju, ampak v celotni Sloveniji pristopiti na lokalni ravni, da bi se ti sistemi začeli res malo hitreje, malo bolj intenzivno preobračati, ob upoštevanju seveda vseh izzivov, ne, današnjega stanja glede virov, današnjih virov, nujnih, bi rekel, potreb po finančnih sredstvih in kadrovskem potencialu, ki se tle v zadju skriva. Mi bomo na osnovi te konference pripravili zaključke, s katerimi bomo o katerih bomo obvestili vse ključne deležnike v Sloveniji, na osnovi katerih bomo poskušali te stvari spreminjati v praksi oziroma
delovati tudi na sistemskem nivoju z vidika tega, glede na to, da je treba tudi državno strategijo, vizijo na tem področju med ključnimi deležniki tudi uskladiti. Vsi udeleženci foruma so se strinjali, da so za pametno upravljanje energije ključne celovite rešitve povezovanja infrastrukture in digitalnih rešitev. V sredo je župan mestne občine Velenje Peter Drmol v Domu kulture Velenje sprejel učence velenjskih osnovnih šol in dijake šolskega centra Velenje, ki so bili vseh letih šolanja odlični. Letos je v mestni občini Velenje 94 odličnih devetošolcev in 32 odličnih srednješolcev, skupaj 126. Mislim, da je to priložnost, pa tudi seveda moja odgovornost v funkciji župana, da se zahvalim tako vsem uspešnim, odličnim osnovnošolcem, kot tudi odličnim srednješolcem, da je to neka gesta, ki si jo seveda ta mladina zasluži, da konec koncev jim tudi zelo iskreno povem, da smo Velenčanke in Velenčani ponosni na njih, da so dosegli posebni in izjemen uspeh in da seveda živijo neko svojo idealno življenje, ki si ga sami v teh trenutkih ustvarjajo na podlagi vseh znanj, vseh izkušenj, ki jih imajo kljub svoji mladosti in da je seveda ta idealizem, idealnost življenja verjetno nekoliko drugačna kot nas starejše generacije, ampak to je ravno čar vsega tega. Mladi morajo v tem videti neobremenjenost, priložnost za svojo prihodnost in seveda tudi zelo jasno izraziti stališče v kakšnem svetu in v kakšni skupnosti si želijo živeti. Jaz sem prepričan, da je za šolstvo seveda dobro poskrbljeno, da konec koncev imamo tukaj osnovno šole, ki so seveda prepoznane ne samo v domačem okolju, ampak tudi širše. Seveda mi se trudimo, da v skladu s svojimi pristojnostmi in zmožnostmi vlagamo v izobraževanje, kolikor je to mogoče in da na ta način seveda omogočamo tudi kvaliteten študij oziroma kvalitetno izobraževanje. Tako na osnovnošolski ravni kot na drugi strani, ne glede na to, da ni v naši neposredni pristojnosti tudi na srednješolski ravni. Vsi pravzaprav učenci v našem okolju so naši otroci in za vse te otroke si želimo, da bi bilo tudi na področju izobraževanja dobro poskrbljeno in mislim, da vsi ti uspehi, ki jih nizajo konec koncev posamezne šole ali pa posamezni učenci in dijaki kažejo in dokazujejo seveda, da je izobraževanje tukaj na območju mestne občine Velenje seveda na visoki ravni. 94 učencev devetošolcev je med tretjim in devetim razredom doseglo učni uspeh s poprečno oceno 4,5 in 5. To pomeni, da je ta izjemen uspeh doseglo 27,48% letošnjih devetošolcev na vseh osnovnih šolah v mestni občini Velenje ob koncu šolskega leta 2023-2024. Ocenjujem, da letošnje šolsko leto je bilo pestro, sicer vsako leto pravim, da bo naslednje leto malo bolj mirno, malo bolj umireno, ampak nekako do te stopne še nismo prišli. Bilo je pestro, bilo je zelo uspešno, moram reči, da smo zelo zadovoljni z uspehom učencev, pa seveda uspeh ni vse, seveda delamo na tem, da celovito obravnavamo šole, tako na osnovnošolskem kot na srednješolskem, potem izobraževanju v Velenju. Z 21 učenci, ki so dosegli odličnost v vseh letih šolanja, smo zelo ponosni na njih in z veseljem stopamo in že načrtujemo delo za naslednje leto. Predvsem pač vsa prijateljstva, pa to, ko smo imeli, pa veliko je bilo znanja na splošno, kakor govorijo pač, da se v šoli nismo veliko učili, se lažejo, iskreno. Ja, bilo se treba kar učiti, pa fajn je, ker ti odpira nova vrata za veliko kjer osmer. Sem se mogla učiti za to, pa vesela sem, da sem lahko pač ponosna na sebe, da sem vseh 9 let odlična. Na šolah šolskega centra Velenje je leto skupaj 32 dijakov zaključnih letnikov, ki so vseh letih srednješolskega izobraževanja dosegli odličen uspeh. Šolsko leto je bilo lepo, je bilo uspešno, v marsikaterem kazalniku, kar se tiče naše elektroračunalniške šole, rekordno. Med drugim rekordno tudi na dogodku, zaradi katerega smo sedaj tukaj, število odličnih dijakov in dijakinj v vseh letih izobraževanja, pa rekordno tudi v število raziskovalnih nalog. Za šolstvo v mestni občini Velenje je dobro poskrbljeno.
Zdaj, kar se tiče samih osnovnih šol, moramo povedati, da mestna občina Velenje izjemno veliko tukaj le sodeluje z šolami in pa tudi, ko govorimo o podpiranju, iščemo vse možnosti. Zagotovo nas veseli in smo ponosni, da lahko že več let in tudi letos bomo zagotovili vsem šolarjem, tako osnovnim kot srednjim šolarjem, tudi zvezke. Se pravi, dobijo zvezke strani mestne občine Velenje. V letošnjem letu zagotovo bo tematika na naslovnicah Green Leaf oziroma Zelena prestolnica. Druge aktivnosti, ki jih ves čas sodelujemo z osnovnimi šolami, so naprimer priprava proslav. Proslave, občinske, osrednje proslave so v bistvu tiste, ki jih osnovne šole delajo, del sredstev za to pa seveda dobijo iz mestne občine Velenje. Vsi učenci in dijaki so prejeli priznanja in vsak dve kinostopnici Kina Velenje za ogled filmske predstave po svoji izbiri. Na sprejem so povabili tudi njihove starše in učitelje ter profesorje. Dogodek pa je popestrila glasbena skupina LPS. Ob zaključku šolskega leta župani pripravijo sprejeme za najuspešnejše učence. Tudi župan občine Žalec Janko Kos je najuspešnejše devetošolce in na državnih tekmovanjih uspešne učence sprejel v torek v domu drugega slovenskega tabora v Žalcu. Na sprejem je župan letos povabil 57 odličnjakov iz 6 osnovnih šol žalske občine, 33 je bilo prejemnikov zlatih ali srebrnih priznanj z državnih tekmovanj. Preden jih je župan nagovoril in jim izročil priložnost na darila, je nastopil mladinski pevski zbor osnovne šole Šempeter, ki je pod vodstvom Katje Florjančič prejel zlato priznanje na letošnjem državnem tekmovanju mladinskih pevskih zborov v Celju. Zboru se je pridružila tudi skupina šansonet z nekdanjimi učenci. Sprejem pa se je zaključil še z enimi državnimi prvaki, to je starejšo plesno skupino osnovne šole Petrovče z mentorico Majo Bubik Polovšak, ki je na šolskem plesnem festivalu osvojila prvo mesto kategoriji plesnih produkcij. Tudi med učenkami in učenci so bili poleg devetošolcev, ki so dosegli učni uspeh 4,5 ali več v vsakem razredu, od 3. do vključno 9. razreda, je bilo nekaj državnih prvakov. Na Valdorfski šoli Savinja Žalec so se sprejema udeležili odličnjake od 7. do 9. razreda, saj prej nimajo ocenjevanja. 10 učenk in učencev je bilo tako uspešnih, 2 sta ob tem prejela tudi priznanja z državnih tekmovanj. Na osnovni šoli Šempeter imajo v tem šolskem letu 4 nagrajene devetošolce, 8 učencev je prejemnikov zlatih ali srebrnih priznanj z državnih tekmovanj. Na osnovni šoli Petrovče je 10 odličnjakov in 9 prejemnikov državnih priznanj. Na osnovni šoli Griže pa je na sprejem prišlo 11 odličnih devetošolcev, 4 učenci so prejeli priznanja za znanje na državnem tekmovanju. Tudi druga osnovna šola Žalec je prejela vabilo na sprejem za svoje 3 odlične devetošolce. Na prvi osnovni šoli Žalec pa je osnovno šolanje z vsako leto odličnim uspehom zaključilo 19 devetošolcev. 10 učencev se je izkazalo tudi na državnih tekmovanjih. Iz preteklih let vemo, da večkrat potem te, ki jim tukaj stisnemo roke za odličen uspeh in za te dosežene priznanje, kasneje v življenju srečujejo na pomembnih področjih. Meni se kar milo stori, vedno razlagan primer, ko v bolnici pride nekdo, pa prav gospod doktor, pa pravi, a me ne poznate, vi ste mi podelil priznanje ob koncu osnovne šole in se ti kar milo stori. Pravi, jaz želim, se ne bojo vsi zdravniki, ampak da vsak za sebe ne bo uspešen v življenju, ampak ti ljudje so se že naučili, da ni dovolj, da imaš talent podarjen v zipko, ampak da treba trdo delati, da se treba učiti in če te pri tem spodbujajo in ta znani trikotnik med starši, učitelji, potem se in otroci, potem se dosežejo pravi rezultati. Ob tem je župan dodal. Naše šole so dobre, menim, da ni veliko balasta trenutno v našem kurikulumu, v šolskih programih, dalo bi se še kaj naučiti, da se ne bi otroci po nepotrebnem učili stvari, ki v življenju toliko ne potrebujejo, ampak vendarle rezultati na mednarodnih tekmovanjih kažejo, da imamo dobre, primerljive rezultate in da se visoko vrčamo v evropskem prostoru ali po svetovnem prostoru naši učenci, ki zakončujejo naše šolanje. In tukaj je prvi zrelostni izpit, je končanje osnovne šole. To je tisti, ko so otroci bolj zreli, kot si mi mislimo in manj, kot si oni sami mislimo. Ampak treba je preprosto otrokom zaupati in če deliš zaupanje, se ti potem rezultati zagotovo vrnejo. Pohvalo župana za dosežene uspehe učenk in učencev v šolskem letu 2024-2024 so seveda prejeli tudi razredniki 9. razredov, mentori, pomočnice ravnateljev ter ravnateljice in ravnatelja šol, skupaj 43 pohval.
Ob tej priložnosti se je župan poslovil od dveh priljubljenih ravnateljev, ki se nista prijavila za nov mandat ravnateljevanja. To je Irena Kolar z osnovne šole Petrovče in Uroš Vidmajer z osnovne šole Šempeter. Dobre ravnateljne šole so dosegale dobre rezultate, vendar ravnatelj danes ni enostavno biti, pomembne naloge se pred ravnateljem postavljajo, otroci so pa, kakor so zlati, so čezdalje bolj zahtevni, starši jim dajejo nekateri preveč potuhe, jih ovato zavijajo, namesto, da bi se postavili na stran učitelja, tako kot so se nekoč v našem času, se postavijo na stran otroka, kar ni vedno dobro in to se bo enkrat otrokom in staršem maščevalo. In zaradi tega nekdo razmišlja, zakaj bi pa bil ravnatelj, ne proba še nekdo drug. I oba sta bila izjemna ravnatelja v Petrovčih, Irena 25 let, 5 mandatov, Uroš Vidmajer 2 mandata, žal. Zdaj jaz upam, da bo mirno plavala barka osnovne šole Šempeter kot Petrovče, da bo šlo vse normalno naprej, brez potresov. Imamo 2 novi ravnateljici, želimo jim vse najboljše na njihovi poti. Zagotovo so pred mladimi še številni uspehi, seveda pa najprej zaslužene počitnice. Drage gledalke, cenjeni gledalci, sobotni VTV magazin je pri koncu. Hvala vam za pozornost, lepo se imejte še naprej in nasvidenje.